Spoštovani predsednik, spoštovani poveljnik Civilne zaščite Republike Slovenije, direktor uprave zaščite in reševanja, vodstvo Gasilske zveze Slovenije, visoki gosti s strani vojske in drugih organov, spoštovane županje, spoštovan župan. Prinašam prisrčne pozdrave iz Bele krajine oziroma pozdrave od vseh gasilcev, ki smo se danes zbrali tukaj pri vas in smo izredno počaščeni, da ste nas povabili na tale sprejem. Moram vam povedati, da v času intervencije tudi mi smo bili izredno počaščeni in zadovoljni, da se je cela Slovenija in celo del Hrvaške, tako kot smo slišali v predgovoru, odzval na klic na pomoč in da vsi, kateri so bili zmožni in so lahko pomagali, so pomagali nam in našim prebivalcem, da se je tale nesreča čim prej, bi rekel, oblažila in da so prebivalci čim prej lahko začeli normalno živeti, kljub temu, da še danes ni čisto urejeno tako, kot bi moglo biti. Vsak se trudi pač po svoji možnosti. V Črnomlju je bilo tako, kot je bilo rečeno, 3000 in še nekaj gasilcev in drugih služb, ki so pomagali pri reševanju v tej intervenciji. Videli smo, da nismo sami, prav tako občani in vsi ostali. Pripravljeni smo vedno pomagati in vedno bomo, tako da naše geslo Gasilske zveze Črnomelj je: ne boj se za pomoč, mi bdimo dan in noč. In predsednik, zagotavljam vam, da bomo bdeli še naprej in vas pozdravljam z našim gasilskim pozdravom na pomoč. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani visoki cenjeni gostje, tako predstavniki civilne zaščite, predstavniki vojske in seveda vsi prisotni, poseben in pa prav lep pozdrav pa seveda spoštovanim gasilkam in gasilcem, prostovoljcem in prostovoljkam ter vsem, ki ste se danes zbrali tu na sprejemu pri predsedniku Republike Slovenije, gospodu Borutu Pahorju, na sprejemu tistih, ki so pomagali pri odpravljanju posledic neurja s točo, ki je, kot je bilo danes že večkrat omenjeno, na petek 8. junija popoldne v 15 minutah na približno 60 kvadratnih kilometrih, kar je bilo skupaj nekako zajelo 24 naselij na območju občine Črnomelj, povzročilo doslej nepredstavljivo škodo na objektih, poljščinah in avtomobilih. Te škode je preko 20 milijonov evrov. Prav posebno bi se rada zahvalila vsem, ki ste nam priskočili na pomoč in nam stali ob strani. V prvi vrsti gre zahvala štabu civilne zaščite občine Črnomelj s poveljnikom na čelu, vodstvo Gasilske zveze Črnomelj, v okviru katere je 27 prostovoljnih gasilskih društev z okoli 390 člani, Gasilski zvezi Metlika in Gasilski zvezi Semič ter vsem gasilskim zvezam na območju Republike Slovenije in pa seveda tudi gasilcem sosednje Hrvaške, saj so vsa ta prostovoljna gasilska društva stopila skupaj in pomagala pomoči potrebnim na območju občine Črnomelj. Gasilci, vi ste tisti, ki ste pokazali solidarnost, človečnost, povezanost, sočutje in dobrosrčnost. Ves čas, to je v času med 8. junijem popoldne do vključno 13. junijem, so bile v Črnomlju kolone gasilskih vozil. Prizor, ob katerem se človeku rosijo oči. Fotografije teh kolon povedo več, kot lahko povem jaz z besedo. Govorijo, da vas gasilce krasi solidarnost, dobrota in sočutje. Brez vas nam resnično ne bi uspelo v najkrajšem možnem času zaščititi vse objekte. Zahvaljujem se tudi Slovenski vojski, vrhovnemu poveljniku, ministrici za obrambo, Rdečemu križu, Karitasu in vsem ostalim organizacijam, podjetjem in posameznikom, ki so nam priskočili na pomoč, tako finančno kot fizično. Na območju Bele krajine je gasilstvo pomembna dejavnost in dejavnost tradicijo. To dokazuje tudi prostovoljno gasilsko društvo Črnomelj, društvo staro 144 let in ustanovitelji so že takrat ugotovili, kako pomembna je sloga v času nesreč. Vedeli so, da so skupaj močnejši. Gasilci v vseh teh letih, lahko govorim, mislim, da za celo Slovenijo, ste preko različnih generacij in novih znanj le še dozoreli in postali še bolj samozavestni, učinkoviti ter uspešni.
Prepričana sem, da bo vašo tradicijo nadaljeval tudi podmladek, saj vem, da pozorno skrbite zanj. To je vse odraz vaše pripadnosti in pokazatelj, da ste za vsem srcem in dušo ponosni, da ste del velike, številčne slovenske gasilske družine, ki nam je vsem stala ob strani v času intervencije med 8. in 13. junijem. Delo upravljate prostovoljno in z dejanji dokazujete, katere so tiste vrline, ki združujejo in nas delajo močnejše. Cenim vaše delo in izredno sem ponosna na vas. Prav pa je, da tudi država ne pozabi na vas. Gospod predsednik, naši gasilci upravljajo tudi izredno težko nalogo na zunanji šengenski meji. Tudi zato se jim zahvaljujem in na tem mestu prosim, da jim državne inštitucije pomagajo pri nabavi opreme in vseh aktivnostih, ki jih potrebujejo pri in po upravljanju teh zahtevnih nalog. Ja, preživeli smo katastrofo, a smo stopili skupaj in se skušali pobrati. Spoštovani predsednik, zahvaljujem se vam za današnji topel sprejem in da ste prepoznali našo stisko, s katero smo se soočali in se soočamo še danes in bo trajala zagotovo še kar nekaj mesecev. Prevozili smo dolgo pot do Ljubljane, ki tokrat na srečo ni bila intervencijska. Ne malo vozil bi hitrejše prišlo na pomoč, če bi imeli tretjo razvojno os, zato vas ob tej priložnosti prosim, da apelirate na ustrezne državne organe, da ne iščejo vedno novih in novih rešitev, saj smo Belokranjci usklajeni glede umestitve v prostor tako že sprejetim državnim prostorskim aktom za prvo in drugo fazo. Z iskanjem vedno novih rešitev se čas odmika in zapletajo se postopki v zvezi z izgradnjo tretje razvojne osi. Mladi odhajajo, Bela krajina več ne more čakati. Ljudje strpno čakamo že vrsto let in resnično je čas, da se zadeve hitrejše premikajo. Tudi strani medijev in določenih institucij države bi si želeli tudi v mirnih časih več pozornosti. Predvsem, ko potrebujemo cesto, novo šolo, vrtec, opremo za gasilce in še bi lahko naštevala. Zato bi prosila, da na to opozorite pristojne, naj ne pozabijo na nas in na naša gasilska društva, kako dolgo in neprimerno pot so morali prevoziti gasilci, da so prišli do nas v času te naravne nesreče. In enako velja tudi v primerih, ko gredo na pomoč gasilci iz Belokranjske regije. Spoštovani, slovenski gasilci so nam lahko vzgled, kaj vse je mogoče, če za skupen cilj stopimo skupaj v dobro vseh in v tem duhu delamo tiste poteze, ki so tudi v korist vseh. Hvala, da prostovoljna gasilska društva na Slovenskem gojite tradicijo gasilstva, solidarnosti in prostovoljne pomoči. V tej izredno težki situaciji se je pokazala povezanost in dobra organiziranost vseh gasilcev na lokalni, regijski in državni ravni, kar gre zahvala prejšnjim in sedanjim vodstvom. Skupaj smo dobro sodelovali in se organizirano lotili reševanja nepričakovanega. No, beseda hvala pa zagotovo ni dovolj za izkaz hvaležnosti, ki jo vsi čutimo v srcih ob zavedanju, da se prav vedno lahko zanesemo na vas. Nesreče nismo pričakovali in marsikomu je uničila življenjsko delo in pobrala življenjske prihranke. Zato so vaša dejanja, dragi gasilci, drage gasilke, pripadniki civilne zaščite in seveda tudi vojske, so izjemno plemenita. Ne pomagate zato, da bi vas nekdo potrepljal po rami in vas povzdigoval med oblake, ampak preprosto zato, ker vam ni vseeno. In takšni ste bili vsi, ki ste nam brezpogojno priskočili na pomoč. Iz srca še enkrat iskrena hvala v imenu prebivalcev občine Črnomelj, v imenu Belokranjcev in seveda ne gre brez gasilskega pozdrava na pomoč. Visoki gostje, dame in gospodje, gasilke in gasilci, zlasti tisti, ki ste posredovali ob nedavni katastrofi v Beli krajini. Sprejmite, prosim, izraze moje hvaležnosti, hvaležnosti države in, kolikor mi položaj predsednika to omogoča, tudi izraze iskrene hvaležnosti vseh naših ljudi. Pogosto obiskujem gasilska društva, tako takrat, ko pomagajo ljudem, mislim tukaj na prostovoljna gasilska društva, obiski profesionalnih brigad sodijo tako rekoč v naše službene obveznosti.
Prav tako, kadar praznujejo visoke obletnice, 2 nedelji nazaj sem bil, mislim, da na eni od takih prireditev v Apaški dolini in mi je vaše delo, tudi vaše težave so mi dobro znane. Najprej bi rad povedal, da ni naključno, da smo sprejem kot izraz hvaležnosti za vaše delo v skrbi za ljudi ob nedavni ujmi priredili s časovnim zamikom. Običajno je tako, da ljudje izjemno cenimo vaše napore, ko vidimo vašo neposredno intervencijo. Ta hvaležnost je seveda iskrena tudi kasneje, vendar pridejo drugi problemi, druga vprašanja in nekako potem utone v pozabo dejstvo, da ste takrat, ko smo vas neizogibno potrebovali, priskočili profesionalno in nesebično na pomoč. Zato smo za nalašč, bi rekel, priredili ta sprejem za nekim časovnim zamikom. Hočemo reči, ne pozabimo. Prav tako pa je prav, da ne spregledam pisma, ki sem ga ob tej priložnosti dobil, mislim, da tudi z vašim podpisom, poveljnik, iz gasilskih društev iz Bele krajine, ki pa bolj kot ne, kolikor poznam probleme, izražajo neke skrbi, ki jih imate vsi prostovoljne gasilke in gasilci. Jaz zdaj seveda podrobno tega pisma ne bom bral, želim samo pojasniti, da smo ga v mojem uradu zelo natančno preučili, da so moji pristojni svetovalci tudi pripravili nek opomnik pri vsaki od približno 10 zahtev, ki jih naslavljate, pričakovanj, opozoril, ki jih naslavljate name kot predsednika Republike s prošnjo, da bi se vzazel za to, da bi počasi, korak za korakom, naslovili vse od njih in poskušali ugotoviti, katere so uresničljive in kako. Sprejmite ob današnjem sprejemu na znanje moje trdno zagotovilo, da bom ob sicer običajno protokolarnem sestanku, ki ga ima predsednik Republike z novim predsednikom vlade, ta vprašanja in vaše skrbi prav gotovo imel med tistimi, ki jih bom položil predsedniku vlade kot tiste skrbi, ki so vredne enega strateškega zanimanja vlade. Jasno je, ko smo proučili zahteve v pismu, ki je bilo naslovljeno name, mislim, da 11. julija, da potrebujejo torej ne samo pristop obrambnega ali notranjega ministrstva, ne samo ministrstva za okolje in prostor, ne samo nenazadnje ministrstva za delo, ampak v bistvu pristop vlade in razumevanje v državnem zboru. Ker imam nekaj tradicije, tako v vladi kot v državnem zboru vem, da je zanimanje, občutljivost politike za probleme prostovoljnega gasilstva nekako v valovih. Ko nekako ljudje čutimo ene velike izraze hvaležnosti za vaše delo, smo nekako bolj dojemljivi za vaše zahteve ali pa prošnje, da se nekatere stvari uredijo. Ko potem nekako vaše neposredne prisotnosti v našem okolju, v medijih in sicer ni, nekako potem ta želja, da bi se te stvari uredile, zbledi. To je na nek način človeško. Moja obveznost, ki jo danes sprejemam na tem sprejemu, je, da temu ne bo tako ob začetku nove vlade. Jaz bom z predsednikom nove vlade med drugimi vprašanji, ki se protokolirajo kot strani predsednika Republike pomembnejša za najino sodelovanje, omenil tudi en strateški pogled na dokumentirane probleme. Jaz se bom pred tem potrudil, da bi dobil en odgovor, en pogled tudi Gasilske zveze Slovenije, civilne zaščite, seveda pa potem tudi pristojnih drugih uradov in
bom poskušal storiti vse, kar je v moji moči, zato da bi počasi, korak za korakom te probleme začeli odpravljati. Namreč, tisto, kar jaz opažam, ko grem od prireditve do prireditve, je prvič, in to vi sami veste, da ne bo kraj še tako majhen ali velik. Pridejo ljudje na vaše prireditve zelo iskreno, da pridejo z hvaležnostjo, da se zavedajo vašega dela. Dejstvo pa je, da kljub temu vsi vaše delo razumemo kot samoumevno in pozabljamo, da ste prostovoljne gasilke in gasilci. To je poanta problema, ki je seveda v bistvu lep problem. Skozi skoraj 150 let vaše tradicije na slovenskih tleh ste razvadili našo javnost, da kadarkoli vas potrebujemo, ne bodo okoliščine še tako težke, ste tam. In ste profesionalni in absolutno nesebični in najdete rešitve še za tako nemogoče probleme. Pri tem pozabljamo, da ste prostovoljci. Če hočemo, in mislim, da hočemo, da to moramo, ker gasilstvo ni samo, bom rekel, humanitarna dejavnost. Za Slovence pomeni tudi zelo pomemben identitetni znak našega nacionalnega karakterja. Potem mislim, da moramo nasloviti te probleme. Zato, da vam bomo omogočili, da boste naprej lahko prostovoljno opravljali svoje humano poslanstvo. Torej bo treba najti en kontakt med vlado, delodajalci, pristojnimi uradi, zato, da bi našli rešitve, morda ne za vse probleme, ne takoj, ampak nekatere rešitve, ki bodo omogočile, da se bo prostovoljstvo lahko razvijalo naprej, da bodo, tako kot vidimo, tudi mladi ljudje sledili vam, vzornikom. Mislim, da bi bilo to, če nam bo to uspelo, takoj na začetku nove vlade, kolikor imam sam izkušen s tem, vem, da je to najboljši čas za adresiranje teh problemov. Tudi ob vaši skrbi, županja, da bomo to storili. Nisem preslišal tudi vaše pripombe na koncu glede razvojne osi, ampak glede tega pa se lahko zanesete na to, da tega ne bom spregledal, ko bo šlo za moje začetno sodelovanje z vlado in tudi sicer. Na koncu, gospa županja, visoki gostje, gasilke in gasilci, še enkrat, sprejmite torej izraze hvaležnosti. Ta hvaležnost ne bo šla v pozabo. Moja moralna in politična odgovornost je, da pisma, ki sem ga prejel, ne spregledam, želim prispevati po svojih najboljših močeh, da pogoji za prostovoljno gasilstvo ostanejo taki, da bodo za vami šli mladi ljudje, da bi to dosegli, moramo streti nekaj trdih orehov, ki so se nabrali v zadnjih dobrih 2 desetletjih zaradi velikih družbenih in gospodarskih sprememb, ki smo jim bili priče. Z to obvezo sprejmite še enkrat izraze hvaležnosti, ne samo v mojem imenu, ampak kot sem dejal, kolikor mi položaj omogoča, tudi v imenu vseh naših ljudi. Hvala lepa za vašo pozornost. Prav. Imam že veliko